Drage dame, gospodje in otroci, dobrodošli v novi oddaji Šport 1 na 1 z Vidom. Ker bodo v prihajajočih mesecih vse oči uprte na Kitajsko, k zimskim olimpijskim igram se v našo družbo povabi športnika, s katerim nam povezuje ravno največje športno tekmovanje na svetu. Najne poti so se skrižale oziroma srečale v Rio, kjer je leta 2016 osvojil srebro v razredu fin. Poleg tega ima v žepu še dve olimpijski kolajni, dve iz svetovnih prvenstev in kar pet tekmovanj evropske konkurence. Ponosen sem, da bom lahko poklepetal s prvim slovenskim jadralcem z olimpijsko medaljo in zastavonošo iz Brazilije. Vasilij Žbogar, dobrodošel. Kako si? Ej, super, evo, trenutno na Malti, vlogi trenerja, ne več vlogi športnika. In ja, nazadnje sva se srečala, oziroma sva se videla nazadnje na Copacabani. Več pa govoril. Se to glih hodil, sem ti reč, kako se spomne zadnjega olimpijskega srebra. Jaz imam, lej, take lepe spomine, se veš. Bili smo v slovenski hiši, pa pa kar naenkrat smo se v taksiju znajdli skupaj, pa smo šli na Copacabana. Ja, jaz imam, lej, po pravici se spomnim zelo dobre vaše tekme, ki sem prišel navijat. To je bilo že po osvojeni medalji. In se spomnim, ki ste prišli mi, bom rekel, navijat za mene, ko sem dobil medaljo. Tako da smo si vrnili nekako to navijaško vzdušje in moram reči, da me veže zelo lepi spomini, tako takrat, ko sem nosil oziroma dobil medaljo in ko ste vi igrali, kot tisto po olimpijskih igrah, ko se žarometi ugasnejo in potem se lahko malo sprostimo. Zdaj pa glede na novo disciplino za mešane pare v jadranju olimpijskih igrah v Parizu, zdaj mi pa ti povej, a te kaj mika, da bi šel to probati? Na konc koncu ti manjka samo zlato še, a veš, pa ne vem. Ja, me je, po pravici me je mikalo, ampak pred dvemi meseci te discipline niso potrdili za naslednje olimpijske igre. Tako da žal sem, bom rekel, potihem zaključujem svojo športno kariero, kar se tiče olimpijskih iger. Imamo pa še en velik projekt, ki je SSL Gold Cup, ki je namenjen ekipam v jadranju. Letos imamo prva tekmovanja, kvalifikacije v maju in potem pa finale oktobra in novembra. In to je nekaj novega. Odločilo se bo, katera najboljša jadralna država na svetu. In to je za mene velik izziv, zato ker prvo grem iz nekako samotnega jadranja v eno sedu, v, bom rekel, timsko jadranje, v ekipo. In moram reči, da sem zelo vesel, da sem zbral res najboljše slovenske jadralce v ekipo in vsi komaj čakamo začetek tega prvenstva, ki je prvič edinstven, zato ker so jadrnice čisto vse enake in bo devetčlanska posadka na vsaki jadrnici odločala o čisto vsem. Vse kaže, da se bo še bolj moderniziral tvoj šport, rečemo. In kako gledaš na te spremembe? Ma glej, jaz mislim, da je to, jadrnje se konstantno razvija in jaz mislim, da je to dobro. Oziroma je nek izziv, ki ga sprejmemo. Kajte, če pogledamo mogoče atletiko ali pa kakšne druge športe, nimajo te možnosti razvijanja. Mi, glede na to, da imamo, bom rekel, jadrnice oziroma neko zadevo, s katero tekmujemo, se konstantno pride neka, bom rekel, evolucija. Trenutno, evo, če povem, so že pet disciplin od desetih v Parizu jadrnic, ki letijo. Spravi, niti ne tikajo, več vode letijo. In to gre nekako iz, bom rekel, iz razvoja, bom rekel, American Cupa, ki je nekako vrh v jadranju, potem nižje na olimpijske razrede. In to je ena velika prilika za nas, da ti, bom rekel, imaš vedno neki izziv. Več mlajših je v tem športu, prav zato, ker tudi te jadrnice dosežejo tudi zdaj po 100 km na uro in več. In je to adrenalinsko in je velik izziv za vse in konstantno neki novega. Zdaj pa te vrže z jadrnice pri 100 km, mater, to boli, ej.
Ja, je postalo kar nevarno, tako da zdaj jadralci niso več klasični, ki so bili oblečeni, bom rekel, v ribiške obleke, ampak imajo čelade, ščitnike, tako da se je šport kar spremenil od tistega, ko sem jaz začel. Si pa član jadralnega kluba Burja. Povej mi ime Burja. Je to primeren veter za jadranje oziroma kjer veter imate jadralci najraje? Seveda, če je burja, to je najboljši veter, kar obstaja. Mi vedno čakamo burja, da zapiha. Ja, ne, burja je eden najlepših, najbolj zahtevnih vetrov. Ni tako pogosto, kot mogoče na kakšnih drugih destinacijah, ki je več vetra, ampak je izjemna, zato ker prihaja iz hribov, tisti hladen zrak in ko se spoji z morjem, ki je malo bolj toplo, piha vedno zelo močno. In jaz mislim, da v svoji karieri nisem, ko sem bil doma, nisem nikoli zbojil niti en dan burje. Kako bi se opisal, če odmisliva šport in vse? Zelo pošten. Če sem dolžen 1 evro komu, ne bom spal. Tako da in probam živeti neko normalno življenje zdaj po sebi po športu, kar ni enostavno. Še vedno se lovim, tudi se sam sebe lovim malo, kajti greš iz enega okolja, iz športnega, kot sem bil jaz, v normalno življenje in seveda rabiš nekaj let po moje, da se tudi najdeš v tem okolju. Odkar nisem več v športu, mi je zelo všeč to, da nimam več tistega urnika, ko je bil včasih. Sem dosti bolj sproščen kot včasih. Zdaj pa si redi za prvo rubriko. Redi? Vedno redi, born redi. Evo, imenovana je generalno v 60 sekundah. Na voljo boš imel niz vprašanj ali, ti pa brez razmišljanja moraš ustreliti odgovor. Tri, štiri, zdaj. Morje ali sneg? A morje. Zajtrk ali večerja? Zajtrk. Tenis ali nogomet? Tenis. Tekmovalec ali trener? Trener. Slano ali sladko? Uf, to je, ta miks mi je najboljši. Bom rekel slano. Razred laser ali razred fin? O, laser. Kamp ali hotel? Kamp. Hiša ali stanovanje? Hiša. Rio de Janeiro ali Peking? Rio. Kava ali čaj? Kava. Čeprav, če pijem čaj zdaj. Začetek ali konec? Konec. Mirno ali razburkano? Razburkano, čim bolj. Burja ali bonaca? Burja, čim bolj. Evo ga, smo konc. Sem se imel, takoj, ko sem vprašal zadnjo vprašanje, gledam to, koliko si v buri prele razlago, sem vel, da bo burja. A igraš tenis? Povej mi, igraš tenis? Rekel si tenis, ne nogomet. Gledaj ti povem eno anekdoto, Alora, po Pekingu 2008 sem si vzel malo daljšo pavzo. Je bila okoli 8 mesecev. In takrat sem hotel dokončati študij, to je bila prioriteta. In sem razmišljal tudi, če bom nadaljeval svojo športno pot ali ne. In, ampak sem rekel, hočeš zmeraj malo gibati, hočem nek šport, ki je dinamičen, ki je zanimiv, ki me bo, vem, da bom rad imel, da ne bom hodil v telovadnico, ki se mi je dalo vež, da ne bom rabo imeti enega nekoga, ki mi tam. In sem se odločil za tenis. In sem vzel trenerja in sem treniral 2 ure zjutraj, 2 ure popoldne. To je bilo ene pol leta in ves denar, ki sem dobil od olimpijske medalje od Pekinga, sem ga porabil na teniskem igrišču. Ej, niti centa mi ni žal, da sem to naredil. Če bi verjetno še kakšno leto, 2 potegnil, bi bilo še mogoče kaj iz mene, ampak sem potem odločil, da bom šel jadrat naprej in sem prenehal in upam, da bi obnovil ta šport, ki je zelo lep. Ja, jaz sem kot mulc treniral 7 let tenis. Pa lej, jaz imam vsakmu gostu imam nek bucket list, a veš? In ajde, dejma reči, da je moj bucket list s tabo je pa da odigram, ne vem, 1 uro pa pol tenisa. Dobro, moraš mi dati saj nekaj časa, da se... Jaz pa prej nikoli nisem držal tenis loparja, nikoli v življenju. Čist en dan sem se zbudil, sem rekel, ok, tle imam neki denarje na strani od medalje, to je bilo vse, kar sem imel.
In sem rekel, ok, nekam ga mora investirati. In sem ga investiral v sebe, veš, kakšne reja, bom kupil avto, bom kupil uno, bom kupil tretje. Jaz sem rekel, si investiram v sebe, hočem uživati in mi ni žal niti malo. Izbral si laser. Povej mi, prebral sem namreč, da ta prehod iz laserja na fin je zelo težek. Predvsem, ker si moral, ne vem, pa jaz si se ostavil zvečer pa jedu. Zdaj recimo, če bi šel nazaj, ne bi spremenil tega razreda, ampak je bilo preveč velik napor za telo. Jaz sem imel na koncu 105 kil, moja idealna teža pa je okoli 85, tako da teh 20 kil sem kar precej čutil in sem se zelo namatral. Enostavno moje telo za normalno življenje je preneslo toliko kil, ampak za telovadit, za pa dvigovati v teži in za vse ostalo, pa sem se kar namatral. Če bi ostal v razredu laser, bi bila velika verjetnost, da bi tudi kakšno zlato medaljo na olimpijskih igrah dosegel. Ne moram zdaj reči za sigurno, ampak bi bila večja verjetnost kot v razredu fin. Morda se bo zelo to slišalo provokativno malo, ampak nočem biti provokativno. Je Slovenija z dobrimi 46 kilometri dovolj velika država, da se ukvarja z jadranjem? Poglej, Avstrijci, Švicari, Mađari sploh nimajo morja, tako da to je za njih dosti, ne? Pa imajo vseeno olimpijske medalje iz jadrenja, tako da Švicari so zmagovalci American Cupa, ne? Tako da to ni razlog za to, da ne bi bili uspešni v jadranju. Evo, zdaj pa pogleva še malce v preteklost in zazriva in se zazriva v prihodnost. Čas je za video uvid. Zdaj pa mi povej, je bilo jadran naravna izbira, glede na to, da živiš ob morju, ali si se mislil resneje ukvarjati s kakim drugim športom? A ponovno, če bi šel nazaj, bi se ukvarjal s kakšnim drugim športom. Sem jih probal več. Nogomet, rokomet. Takrat žal nismo imeli košarke, jaz zelo rad igram košarko. Tako da v šoli kluba nismo tudi imeli v Izoli, tako da to nisem probal. Se mi zdi pa, da imam kar tašno lepo rokico za met. Jadranje sem pač po pravici povedano in to tudi dan danes se trudim v svojem klubu zaradi družbe. Zdaj pa pred 10 leti si osvojil eno od 5 odličij v razredu fin, pa mi povej, kakšno težo ima ta odličja danes, ko pogleda za nazaj? Jih hraniš na nekem posebnem mestu, imaš razstavljene? Če misliš samo trofeje, imam spravljene doma na eni omarci, nič posebnega. Bom rekel, meni je medalja samo, veš, neko priznanje, meni ostajajo spomini vsi treningi, vse uno, tisto je del, ne? Medalja je samo neka nagrada za delo. A si kdaj razmišljal, kaj bi počelo, če tvoje življenje ne bi krojilo morje? Kaj bi bil? Nisem razmišljal, jaz verjetno bi bil kakšen računovodja, ki sem imel rad računovodstvo. V šoli tudi sem študiral ekonomijo, diplomiran ekonomist, bi šel kakšne, imam rad matematiko, sem bil vedno dober matematik. Verjetno bi prvo kakšno računovodstvo po moje. Kot upokojeni športnik si verjetno še vedno željan adrenalina s tekmovališč. Je to nek razlog zgodbe slovenske jadralske reprezentance? To pa je nek nov izziv, ker je ekipa. Tukaj nisem samo jaz, jaz sem verjetno še najmanjši člen, zato ker jaz samo organiziram to ekipo, sem zraven, pomagam, ampak tukaj od mene je zelo, zelo malo odvisno. Jaz hočem samo, da vse teče, da se dobro pripravimo, da imamo izhodiščno pozicijo, da lahko premagamo čisto vse države. Jaz tukaj vidim en velik izziv, ker do zdaj se mi je zdelo, da sem vedno nekako sam, da sem vedno bil nekako, nisem imel takšnih privilegij, kot so imeli Angleži ali pa Novozelanci ali pa Avstralci, ki imajo res ogromne strukture in imajo to vse poštelano. Tukaj enkrat končno imamo vsi enake jadrnice, vsi enako vse, vsi enake pogoje, vsi enako število treningov, da končno smo na isti vagi,
In to me zanima zdaj. To me tako zanima, da vidim, ajde da vidimo zdaj kam, kaj boste vi naredili. Mene zanima, kaj bo oni, da vas vidimo. Ajde. Mi smo popravili najboljše, verjamem, da smo zelo dobri, verjamem, da imamo zelo dobre jadralce, ki tudi to jadrnico, katerim bomo jadrali, poznajo. To jadrnico je tudi dizajniral Justin, slovenski dizajner. Prve so bile narejene v Sloveniji, so cele iz karbona in imamo redravce, ki imajo dosti izkušenj na tej jadrnici in me to bolj vleče kot karkoli drugega. Zdaj pa preseliva se od obujanja preteklosti in misli o prihodnosti k mitom in legendam. Jadralci so odvisni zgolj od narave. Je to mit ali legenda? Jadralci smo odvisni zato, ker če ne piha, ne jadramo. Sam zaradi tega. Ampak pa kdo bolj pihne v jadru? Ja, glej, dan danes so že takšne tehnologije, da zelo se da predvideti veter in je dosti več podarka trenutno na kondicijski pripravi, na temu, na dizajnu jadrnic, na dizajnu jadr, kot pa temu. Tisto je bolj neka umetnost in izkušnje, ki ti omogoče to, da ti malo bolj predvidiš, kaj se bo zgodilo. Ma to ni, to ni, bom rekel, neka znanstvena fantastika. Treba se učiti, treba prebrati knjige o vremenu, o vremenoslovju, o teh zadevah, da veš približno, kaj vsak oblak, kaj lahko pričakuješ vsakega oblaka in to se potem prilagodiš. Tle en kuk faktorjev, še preden sploh prideš do tega, da imaš dober štart, da barka ima brzino, da imaš dobro fizično pripravljenost in vse ostalo. Kaj pa tale, pri jadrnju telesna priprava ne igra ključne vloge? Ja, to bi bilo lepo, ja, da ne bi. Na žalost ni tako. Tako eno set laser kot fin mogoče še bolj. Če povem, 13-15 tisoč kalorij na dan potrošiš v razredu fin. Ko voziš regato, je regata eno uro, in si konstantno na VO2 maxu, na spravi 108-200 pulza imaš konstantno. Jadralci vrhunec karijere dosežejo v nekoliko zrelejših letih. To je bilo včasih, absolutno, ko so tudi te razredi bili drugačni. Zdaj razredi se spreminjajo, tako kot smo govorili na začetku. Jadrnice so drugačne, spreminjajo se, tipologije jadralcev se spreminja. In recimo v razredu fin, v Riju sem imel jaz 42 let, naslednji najstarejših je imel 32. Izkušnje igrajo veliko vlogo, po mojem, tlele, še posebej, ko si razlagal, da si moraš pač vedeti, kaj vsak oblak pomeni, kako vsak veter piha, na kaj lahko pričakuješ, pač tok pa tok napak moraš narediti, da se pač naučiš, ali se naučiš, ali se pa ne naučiš. Dosti regat moraš dati skozi, dosti tekmovanj, dosti treningov in izkušnje pa rabiš, zato ker, bom rekel, v jadrnju ne obstajajo, tudi če si na isti lokaciji leta in leta, ne obstajajo dva ista dneva. Zdaj pa gremo v naslednjo rubriko. Na vrsto pride rubrika Nevidni oboževalec, to je moja najljubša rubrika in neka oseba iz tvojega življenja je povedala nekaj o tem, ti moraš pogotoviti, za katero osebo gre. Samo upam, da ni moja žena. Si redi zdaj pa, evo ga, dam ti prvi namig. Oziroma, povej mi, ali se ti mogoče sanja, kdo bi lahko bil? Ne, ok. Prvi namig, telefon. Telefon. Ne. Hajde, bom, a ti zaigram prvo anekdoto, pa bomo pojma pokomentirala. Hajde, dej. Ena naša taka nenavadna, bom rekel, ali pa nenavadno doživetje je bilo, da smo si na nek način uničevali telefone, ker nekaj najbolj priporočljivo, pa tudi prosim, če ne delate tega doma.
ampak mi smo to počeli. In zdaj je bil na vrst, seveda, ker Miha Pirih je v glavnem uničil že vse telefone, samo še njegovega nismo uničili nikoli. In smo se odločili, da bomo to naredili takrat na Vaskotovi žurki. In, Blaj pa ta nesreča v nesreči, da je pa mu Vasko čist isti telefon, kot pa Miha Pirih. Ne? In Miha Pirih je odložil telefon na mizo lepo. Jaz sem vzel telefon in sem rekel, Miha, poglej tvoj telefon. In prav Tomaš pa Luka Špik, daj ga vršil v morje. In sem ga vrgal v morje, lihtko se je še malo odbil na obali, pa padel v morje. V bistvu bi pa to od vas pa telefon, ker ima pa čist isto razpoko. Nokia 780 je bila to in... Vasko se pravzaprav sploh ni sekiral, da smo mu uničili telefon, ampak je rekel, bom pa saj mu ene par dni miru. A si imel pa par dni miru, ali si mogel takoj novo kupiti? Ja, očito, da sem imel, je bil moj telefon v vodi. Ja, dobro, se spomne, to je bilo v Buri, v klubu Izola, moj takrat... so veslači prišli na obisk in ja, se spomnim, je Jani primil telefon, jaz ga gledam, prime moj telefon, jaz ga gledam in on ga vrže. Vse kul. Jani, kaj delaš? Ja, od Piriha je vrgul telefon. A se rekel, ma ne, je moj telefon. To se jaz primil njegovo in se njegovo ga vrgul. Ja, to, Jani Klemenčič, da povemo še za poslušalce. Ne. On je del naše ekipe tudi. Na RC-ju 44, del slovenske ekipe v Jadranju. On je grinder, tako da, evo, tudi on gre z nami v Lanzarote, je bil tudi z nami v Švici, je bil na test eventu, ki smo bili drugi. In se poznamo, ja, že dosti let. Ne, evo, zdaj pa bom še zaigral še drugo anekdoto. Tri mama. Za veliko ljudi jaz ne vem, kdaj sem se prvi srečal, ker je bilo to skozi šport in ker so leta zelo hiter tekla in tekmovališča so se zelo, bom rekel, razlikvala. In mi športniki, čeprav vsi mislili, da smo zelo tako povezani med sabo, pa da se poznamo, se pravzaprav ne. Nas so res olimpijade tiste, ki nas družijo. Prvem je bil pa ta problem, da Vasko je bil jadralec, ki so zmeraj itak Bogu iza nogu, mi smo pa veslači, smo pa tudi Bogu iza nogu. Tako da je sploh nemogoče, da se srečamo, ker sta dva Bogu iza nogu vmes. Ampak smo se srečali na teh družabnih prireditvah, pa predvsem kasneje, ko sem pa jaz začel jadrat, takrat sem bila pa bolj povezana, pa so se večkrat videla oziroma pa sodelovala. In sem pa zelo vesel pa ponosen na to, da me je pa tudi lansko leto poklical k temu projektu Karpani zraven in da zopet sodelujo, mislim, da na zelo dobri bazi. Predvsem pa zaradi tega, ker so oba tako, se mi zdi zelo podobna tipa ljudi. Ja, res je, da se nijamo cajta mi športni, kaj da združiti, ampak se, tako je Jani Klemenčič rekel, da se res srečamo na olimpijadah ali pa na takih stvareh. Ne? To, kar smo se že tudi, mislim, tako smo se tudi midva tako malo sreče, pa malo bolj spoznala. Ja, rekel, ne se ne sreča samo športniki, se ne sreča z nobenim. Pač, ko si športnik, živiš tistem svojem okolju, kuča v posel kuča in nimaš sploh časa za to druženje. Ne? Potem pa, ko se poveselimo, se znamo poveseliti pa do konca. Ne? Pač, to je nekako razumljivo. Zdaj pa ti bom zaigral še tretjo anekdoto. Klikašnih na svetu mi ni dajal, ker si verjetno mislim, da te veslači znajo samo ta grind vrtet, pa ne ga vrtijo, kar ga hočejo. Lahko pa povem, da mi je pa pomagal, ne? To je pa, da se štejem v čast, da mi je pa pomagal na grindu. Ne? In on je tudi zelo tak korpulenten pa močen in ko mi to skupaj vrtiva grind, je pa to veselica, takrat pa ni boljši kot nas. Zdaj pa ti pove prvo, kaj je grind, da bo poslušalci vedeli, za kaj se gre. Torej, na jadrnici konstantno, bom rekel, prilagajaš
jadra na veter. To delaš skozi vinče, to so netašne okrogle zadeve, ki se vrtijo. Te vinči so povezani z enotašno mašino, ki se vrti ročno. Velika mašina je. Ponavadi primesta dva, en na eni strani in en na drugi strani. V bistvu to je motor, ki vrti te vinče zato, da se jadra prilagajajo vetru konstantno. In to moraš kar dosti vrteti, tudi ko se dvigra špinaker. Del mojega dela tudi na barki je, da pomagam Janiju. In ja, že Jani je tudi močen in pol, ko se damo jaz in on skupaj z našimi glavami to vrtimo, ko da smo, mislim, da smo enega že uničili, da so ga mogli popraviti. Tako da so nam ga že popravljali na jadrnici, ene, ki smo z globe. A ste jo uničili? Ja. Evo, zdaj pa od anekdot k rubriki Vidometer, kjer bo preizkusila tvoje znanje o jadranju. Jadranje je bilo del programa že na prvih olimpijskih igrah moderne dobe leta 1896. Drži ali ne drži? 1896, ne. Ne drži. Prav verjetno drži, ma po moje ne drži. Koliko slovenskih jadralcev je v času samostojne Slovenije nastopalo na olimpijskih igrah? 18 ali 10? Pa 18, sigurno. Koliko jadrnic je sodelovalo na prvi regati Barkovljanka leta 1969? Manj kot 30 ali več kot 30? Prva Barkovljanka, po moje manj kot 30, ker to je bila začetek. Oziroma lih takrat, tisto leto je bilo več. Mater, ti gre dobro, drug. Kdo sta bila prva slovenska dobitnika medalj na svetovnih prvenstvih v jadranju? Mitja Kosmina in Goran Sosič ali Tomaš Čopi in Mitja Margon? Kosmina Sosič. Ne, potem pa sta bila Mitja Margon. Ne, ona sta bila ona sta bila Fafangel, ne, sem čist zabluzil. Tomaš in Mitja Margon sta bila druga na svetovne. To je bila prva slovenska medalja svetovnih prvenstv. Ja, Mitja bi bil zelo jezen, zelo, če ne bi pravilno odgovoril. Ja, hvala Bogu, da sem. Koliko jadralnih društev je učlanjeno v jadralno zvezi Slovenije? 38 ali 65? 65. Katera je bila najvišja uvrstitev slovenskih jadralcev na olimpijskih igrah pred tvojo kolajno v Atenah? 9. mesto ali 4. mesto? V Atenah, spravi, v Atenah je bila, Dekleva je bila 4. v Atenah. Predtem pa sta bila Mitja Margon v Sidneju 9, če se ne motim. Vredo, bomo dali iz prejšnjih. No, iz prejšnjih. Mater, zdobo red. Kako se je Mednarodna jadralska zveza imenovala pred zdajšnjim uradnim nazivom? Yachting Racing Union ali World Sailing Union? Prej se prvo je bil ISAF, predtem pa je bila Yachting Union, ker so potem spremenili in sailing, ker oziroma ni jim bila ta terminologija všeč yachting in so spremenili v sailing, potem je bila ISAF, International Sailing Association. Kaj pa je bilo prej? Yachting. Yachting je bila prej. Ja, tako, super, evo. Katera država velja za začetnico športnega jadranja? Nizozemska ali Anglija? Anglija. Njih jih veže tudi American Cup, ki so prvi zmagali American Cup in od takrat, to je bilo, mislim, da 1800 nekaj, in potem od takrat niso več zmagali in zdaj ponovno probajo zmagati po 120 letih, če se ne motim, 130 letih. Na kateri dan ste v Atena 2004 odjadrali zadnjo regato
za vašo prvo olimpijsko kolajno? Sredo ali nedeljo? Kada pogooglam. Da je bilo letalo naslednje, po mojo nedeljo. Katera je najuspešnejša država na olimpijskih igrah v jadranju? ZDA ali Velika Britanija? Ma Anglija, sigurno. Evo ga, konc. Kaj misliš, koliko vprašanj si mi je prav? Saj za dva bo, šest. Ne. Osem. Dobro zbiro. Ja, lečki, tle si se zmotil, začel si zelo slabo. Drži, bilo je na prvih olimpijskih igrah. Vidiš? 1896 na prvih. Vem, da imam v glavi, samo nisem pričakoval, da je bilo tako daleč, ja. Zdaj pa na vrsti zadnja rubrika, preden se posloviva, rubrika, ki se imenuje Previdno z mano. Tukaj bova zamenjala vlogi, ti lahko meni postaviš kjerokoli vprašanje, jaz pa, oziroma odpreš kjerokoli temo, jaz pa ti moram odgovoriti. Poleg tega, da si voditelj, kaj še ostalo počneš? Veliko stvari. Moj problem je ta, da me vse zanima. Veliko stvari me zanima. In je res tu problem zdaj, kaj bi delal in kaj bom delal. Ne? Mislim, problem. Hvala Bogu, jaz sem zelo vesel, da me veliko stvari zanima, da rad spoznavam različne, kako različna dela, kako ljudje delajo, na kak način delajo. In veliko stvari sem probal. Veliko stvari bi rače probo, da se bo potem počasi lažje odločil in upam, da bo ta trenutek čim prej prišel zaradi tega, ker mi je težko biti, ne bom rekel, da nedorečen, ampak da pač bi rad imel nek ritem, rad bi delal in pač to je ta proces, kjer sem te takoj na začetku razumel, da se pač iščeš, a ne, in ni tako lahko se poiskati, ne, celo življenje delaš eno, imaš nek fokus, točno veš, kaj moraš narediti, da bo, rečemo, na večja možnost, da boš uspel, imaš probleme, veš, kaj moraš narediti, vse nekako imaš sestavljene, puzle se sestavljajo v bistvu, a ne, v bistvu si jih sam sestaviš v glavi. Zdaj pa prideš, tako smo mi bila, po karjeri in potem pač, mislim, so puzle se razletijo, ne, in je treba vse puzle spet skup nabrati, da se spet počas izlagajo in mogoče pač sem jaz še malo neočakan tip in bi rad vse puzle kar hiter skup sestavil in zdaj pač sem se nekako umiril in se boje sestavile, to sem prepričan. Če je možnost, koliko delaš, sprobati stvari, jaz mislim, da se bomo vedno znajdli, prav zato, ker se znamo prilagajati. Vasilij, evo, prišla sva do konca, vesel sem, da sva se pač uspela dobiti in pogovoriti, zvedeli smo veliko novega o tebi, veselim se najinega tenisa, želim ti čim več lepih trenutkov kot trener in pa seveda s tvojo reprezentanco, tako da veselim se, da bom pač to tudi gledal. Sledi nas, te bom povabili kakšen krat, če hočeš na kakšno našo trening ali pa tekmovanje, ki bomo imeli v prihodnje. Boš vedno dobrodošel in ja, lep pozdrav celotni ekipi.